mano je Tanja, Tanjuša. Mene pa zanima, danes je tudi otvoritveni dan festivala Lent, ja. Mariborskega ponosa. Ja. Pa me zanima, zakaj si reši izbrala festival Pri pa vi, kot pa festival Lent? Pri pa vi je jubilej in koncert, na katerega vsako leto hodim, poleg tega moj svak igra, pa obožujem rock, no. Lent pa še vse druge dneve, Pri pa vidi pa je samo en dan. Letos je že 10. festival Pri pa vidi zaporedoma. Zaporedoma. Kaj mora imeti festival, da v Sloveniji zdrži 10 ali več let? Ja, ne vem, po moje mora imeti predvsem neko dušo oziroma neki koncept za njo. Silvota mora imeti. dejansko gre za to, da kot si že prej uvodoma v našem pogovoru del sajt, da v bistvu gre za neko druženje teh lokalnih friend bandov. Na festivalu nastopajo bendi, ki prihajajo recimo iz severovzhodne Slovenije. Vsaj večina. Pola manj, ja. Lani in letos pa je zraven bend iz Zagreba. Kako so se oni našli na listi nastopajočih? To je, ja. Iz Zagreba so prišli naši prijatelji Narikače. Preko veze z Alenom se poznajo. Alen je bobnar naš. Alen je živel v Zagrebu dolgo časa. Ne? To so njegovi prijatelji, mislim, pravzaprav so zdaj naši prijatelji, itak, ne, so že lani sodelovali. Leta svoje smo jih povabili, še posebej rukni smo eno fajn bosansko turnejo skupaj. Pa s tem, da pridejo, smo pravzaprav festival Pri pa vi nekako pozdignili do tistega nekega mednarodnega nivoja. Z mano je Simona. Pa me najprej zanima, zakaj si se odločila, da obiščeš festival Pri pa vi? Zato, ker to v bistvu že ful let hodim na ta festival. Zato pač ne, tradicionalno pa čaga je, pa vredo bendi so, pa fajn je. Okay. Pa se ti zdi, da ima Maribor dovolj alternativnih festivalov? Ne, mislim, da je premalo. Samo tudi ne vem, folka ni ponavadi, ne? Vse so neki koncerti, pa to, ampak je premalo ljudi, ne? Misliš, da alternativa ni več moderna? Ja, za bolj šminka pa to, ne, scena. Festival je popolnoma brezplačen. Kako vam to uspeva v dobi krutega kapitalizma? Uspeva predvsem na podlagi njega prostovoljnega dela in na podlagi recimo temu bendov, ki so pripravljeni tudi za 100 in 30 tu pa tam zaigrati na tako prireditev. Pa tudi recimo treba pohvaliti Čikota pa organizacijo Gustavo, da na toliko strani stojijo, da pač zadeve, kot so ozvočenje in stvari, ki stojijo noter, dobimo v uporabo brezplačno in na ta način potem pač zadeva lahko zlaufamo nekaj. Stroške, ki jih imamo, so večinoma neke pijačke, pa hrana za bende in za obiskovalce. Tako da niso zdaj neki taki hudi stroški, te ponavadi kar sami na nek način krijemo. Presenečen si, da pravzaprav za relativno malo stroškov veliko ljudi pripelješ sem. Ne? Ni to tak strošek, da bi... Ne? Nekako se nas dovolj bendo zbere, pa vsak nekako po nekaj 10 € prispeva, je to.